Preden se Slovenci poleti dajo na off, so lahko včeraj obiskali mesto oblikovanja in celodnevni off in sploh. Namen je bilo druženje in spoznavanje dobrih in inovativnih oblikovalcev, mojstrov svoje obrti. Koncept je v bistvu, da vsak izdelek, ki se tukaj ponuja, ima oblikovalski podpis. It's great. There's a lot of different innovative designers here and it's kind of nice to come in one place and see everything. Na ogled so postavili vse od stolov, nakita, prenovljenega vintage pohištva, kozarcev, sončnih očal, gugalnic in modnih kosov mladih oblikovalcev. Dobra kvaliteta izdelkov je dostopna tudi pač širši publiki. Povežemo vsi dizajnerji, oblikovalci, proizvajalci, da pač delimo svoja mnenja med sabo. Predstavila pa se je tudi hči glasbenika Zorana Predina, Zarja. Se mi zdi, da so zmer bolj odprti za nek dizajn, da ni vse to klasično. In ker so njene oblačila unikati, jih mora prilagajati tudi kupca. Če nekomu kos všeč, se seveda da zmeni, da se vse prilagodi, naredi po meri. Mogoče tudi na novo zašije. Uveljavljeni ali neuveljavljeni, na mestu oblikovanja so imeli priložnost vsi in organizatorji upajo, da se bo lahko dogodek odvijal nekajkrat na leto.